Ljubitelice in ljubitelji športa, lep pozdrav v današnjem skoku oziroma v pogovornem delu naše današnje oddaje. Govora bo o najpomembnejši postranski stvari na svetu, nogometu. Z nami pa je predsednik Dekliškega nogometnega kluba Trbovlje, Stojan Glavač. Pozdravljeni. Lep pozdrav. No, bova začela pri najbolj aktualni temi, da nekako prebijeva let. Nedavno ste imeli zbor članov vašega kluba. Kaj novega? Kaj ste dorekli tam? Ja, res je. Torej, vsako leto se zberemo člani kluba, to se pravi tako deklice kot njihovi starši, in pogledamo, ocenimo preteklo sezono in pogledamo tudi vnaprej, kaj lahko pričakujemo v prihodnji sezoni. Zdaj, če pogledamo nazaj, smo ugotovili eno stvar, s katero smo se vsi strinjali, da je klub, torej Dekliški nogometni klub Trbovlje, zelo zrasel. Povečalo se je članstvo, recimo, če povedam primer, še eno leto nazaj smo imeli v klubu 23 deklic, zdaj jih imamo že preko 40, tako da smo zelo, zelo zadovoljni. Nekaj je k temu prispevalo definitivno tudi tale tako imenovana post-covid situacija. Ne samo v našem klubu, tudi v ostalih klubih ugotavljajo, da ko so se sprostili covid ukrepi, so mladi, hvala Bogu, bom temu rekel, zelo začeli se športno udejstvovati in se torej so se pridružili najrazličnejšim klubom. Ja, se ta covid obdobje je kar hudo udarilo marsikateri zasavski klub. Pa greva na malce tekmovalne zadeve. Ne vem, da niste trener, ampak gotovo ste kar podrobno spremljali. Letos je vaša selekcija prvič nastopala v državni ligi U15, to je liga, ki se igra pod okriljem Nogometne zveze Slovenije. In čeprav je bila sestava ekipe malce mlajša od konkurentk, ste se odrezali zelo dobro. Bom dal malce konteksta. 13 ekip je začelo to tekmovanje, razdeljenih na vzhodno in zahodno skupino. Vaše moštvo oziroma vaša ekipa se je prebila v play-off, kamor so šle po 3 najboljše z vsake strani in na koncu osvojila 5. mesto, tudi malce zaradi deficita točk iz prvega dela. Ampak vas bom takole vprašal, vi kot predsednik, pa kot starši in tako naprej, kako ste kaj spremljali ta napredek od začetka leta, ko so bili rezultati malce slabši, morda so dekleta še malce morala okusiti vse skupaj, pa potem naprej ste videli tudi vi na tribuni ta napredek, kako se je to, kaj se je kaj govorilo na tribuni in v klubu? Ja, tako kot sem prej omenil, da klub raste tudi v kvaliteti. Definitivno. Naša ekipa je ves čas ena najmlajših, s katerimi koli konkurentkami se pomerimo. Vedno smo tisti, že na igrišču lahko gledalci opazijo, da so mogoče naša dekleta včasih tudi za glavo manjša od konkurentk. To je predvsem zaradi tega, ker, tako kot ste sami dejali, teh 13 moštev v ligi U15, to so vsa moštva dekliškega nogometa na ravni cele Slovenije. Za razliko od fantovskega nogometa, kjer so pač različne lige, različni nivoji, je pri dekletih je samo en nivo. Torej vsi tekmujemo v tako imenovani prvi ligi. Ste igrali z najboljšimi. Tako. To se zelo recimo opazi, ko pridemo v gostovanje ali pa ko pridejo ostali k nam. To so praktično največji slovenski klubi. Tukaj govorimo Olimpija, Mura, Radomlje, Primorje in tako dalje. In ko se dekleta pomerijo z njim, torej, ko govorimo o večji klubi imajo seveda več možnost kadra, več deklet in se lahko privoščijo, da v posamezni kategoriji tekmujejo najstarejše možne deklice. Mi pač tega luksuza nimamo in tekmujemo z tistimi dekleti, ki jih imamo na razpolago, in zato se velikokrat zgodi, da tekmujemo z veliko mlajšo ekipo kot naše nasprotnice, ampak na igrišču se to večinoma ne pokaže. Naša dekleta so zelo konkurenčna, tako kot ste sami dejali, od 13 ekip smo zasedli odlično 5. mesto. Ja, pa tudi sami rezultati. Vi ste v tekmah s temi najboljšimi, dobro se zgodi kakšna tekma, ker je rezultatska razlika malce višja, ampak gotovo najmanj, kar lahko rečemo, da je ekipa konkurenčna, kljub tej mladosti. Imamo pa v Sloveniji 2 nekako večja ženska nogometna centra, eden je Pomurje, tam iz svojih izkušenj tudi vem, oziroma iz poznanstev, tam dekleta igrajo nogomet skoraj tako množično kot fantje, in to ne samo v zadnjih letih, ampak že nekaj desetletij. V Prekmurju je nogomet religija, tam vzhodno od Maribora to tako pač je. Drugi center je nekako v Ljubljani, kjer včasih je malce močna ekipa, včasih ni, tudi kakšno drugo moštvo se tam najde. Kakšne so možnosti, da se tudi v Zasavju zgodi recimo
malce večji boom, da bi to postal vsaj kakšen regionalni center, ne pa vemo, ga nimamo niti na Obali, pa na Gorenjskem in tako naprej. Kakšne so te možnosti, recimo, da bi se en trboveljski kolektiv malce vključil v to, iz vaše perspektive, tako ko poznate zdaj malce delovanje kluba, poznate okolje, kaj lahko zraste v Trbovljah, no, če tako vprašam? Ja, zelo se strinjam z vami. Potencial je dekliškega nogometa v Zasavju je zelo, zelo velik. Zakaj? Če pogledamo dekliški nogometni klub Trbovlje, se sicer imenuje, ampak dejansko gre za zasavski klub. Zakaj? Ker naša dekleta prihaja iz širšega zasavskega konca, tudi iz Litije imamo nekaj deklet iz Polšnika, recimo. In če pogledamo geografsko, na vzhodu je ženski nogometni klub Žalec, to gre sicer za manjši klub, ampak potem naslednji klub je šele Maribor ali pa na severu Radlje ob Dravi. Če pogledamo proti zahodu, je pa ta tako imenovani ljubljanski bazen, se pravi Radomlje, Krim, Ljubljana, Olimpija, vmes je pa naš klub. Torej pokrivamo geografsko zelo, zelo veliko področje in ja, možnost za rast je in tudi sami ugotavljamo, da klub raste, interes med deklicami zelo velik in jaz pričakujem, da vkolikor bomo šli naprej tudi po poti, ki smo jo začrtali, da se bo ta dekliški klub v tem območju zasavskem še naprej razvijal. No, o rasti kluba, tako kvantitativno kot tudi kakovostno, pa govori tudi to, da imate v svojih vrstah reprezentantke. Če sva rekla, da je U15 selekcija prvič igrala na tem, bi človek rekel, državnem uradnem nivoju, dve reprezentantki na seznamu, ena vpoklicana v ekipo, ena sicer na rezervnem seznamu. Kar trenutek ponosa najbrž, ko ste v klub prejeli ta poklic in priznanje za dobro delo. Ja, se strinjam z vami. Sicer kot predsednik lahko rečem, da so vsa naša dekleta zelo, bom rekel, so nadarjena in tudi na terenu izkazuje zelo kvaliteten nogomet, ampak dve dekleti res mogoče malo izstopata, tudi sta navdušili selektorico Anjo Milenkovič in ena izmed njih je dejansko že povabljena, je bila že povabljena na priprave, del reprezentance, druga je z eno nogo že del, torej del širšega seznama, je samo vprašanje časa, kdaj se bo tudi ona pridružila selekciji. Ja, definitivno je to veliko priznanje za tako majhen klub, kot je dekliški nogometni klub Trbovlje in ne nazadnje te dve dekleti predstavljata tudi navdih ostalim našim članicam in verjamem, da bodo tudi ostale slej ko prej šle na podobno pot kot te dve dekleti. Ja, kot takole vidijo soigralke, tiste kakšno sliko na družbenih omrežjih s Triglavom, z dresom, v dresu soigralko s Triglavom na prsih, verjamem, da je to kar en dodaten motiv. No, imate pa tudi druge mlajše selekcije, ki sicer niso v tem, bi človek rekel, v tem prvenstvenem ustroju, ligaškem, ampak imate selekcijo v 13, ki nastopa po raznih turnirjih in drugih tekmovanjih, tako da dekleta lahko okušajo ta tekmovalni sistem, tudi ker precej pestro je, treba iti na gostovanja, se odigra več tekem, torej neke izkušnje se dobivajo. Kako ste zadovoljni z razvojem teh deklet, pa morda ne toliko tekmovalno, ampak ko ste v pogovoru s trenerji, ko tako govorite, kakšna priprava je to recimo za vstop v nek malce bolj resen ligaški sistem, pa pustiva zdaj ob strani to, kako boste imeli selekcije naslednje leto, bomo to povedala ob naslednjem segmentu. Torej, ta U13, kakšna priprava je to in kako to vse skupaj funkcionira? Ja, res je. Glede na to, da imamo v klubu 40 deklet, najmlajša je letnik 2017, torej govorimo o 5-6 let starih deklicah, najstarejša pa letnik 2007, torej komaj zakorakala v srednjo šolo, je praktično nemogoče voditi trening z eno skupino, ampak zato imamo v klubu trenutno dva trenerja, torej trenerja in pa trenerko. In trenerka se trenutno ukvarja z mlajšimi deklicami, torej govorimo o deklicami od letnika 2011 do 2017. Z njimi je pristop nekoliko drugačen kot z ostalimi dekleti, ki so že v resnem tekmovalnem pogonu. Tako da je, res je, kot ste dejali, mene kot predsednika predvsem veseli to, da ko vidim deklice po zaključku treninga navdušene, polne vtisov, nasmejane, ko jih potem starši sprejme, vpraša, kako je bilo, skratka, res samo zadovoljstvo.
in zelo, zelo rade se potem tudi vračajo na naslednje treninge. In tudi statistika našega kluba kaže, da je zelo malo tega osipa, da bi rekel, da deklice prenehajo igrati. Včasih kakšna preneha in še to, potem, ko se pozanimam, kakšen je razlog, je večinoma razlog izven kluba, za kakšne mogoče osebne narave ali kaj podobnega. Tako da to nas veseli, da delamo dobro, ker konec koncev tekmovalnost ni na prvem mestu. Pri majhnih deklicah je to samo na prvem mestu, je vsaj zame osebno to, da deklico navdušimo, da se ukvarja z nekim športom. Zato tudi mi, recimo, ko pride nova deklica v klub, za prvi mesec treninga je brezplačen. Predvsem zaradi tega, ker tudi rečemo staršem, ne deklica spozna, ali je to sploh za njo. Tako, tudi zdaj, če pogledamo nazaj odrasli, vsi ugotavljamo, da je zelo dobro, da se otroci srečajo z različnimi športi. Ker težko je nekoga, kar popredalčkrat pa reče, aha, ti boš pa takšen športnik kot si, mogoče komu ni všeč in potem, ko proba, dejansko se šele potem po enem mesecu, če en mesec vztraja, redno hodi na treninge, potem pa rečemo super. Ravno to se mi zdi kar smotrna praksa. Tudi mislim, da v vašem kolegijalnem trboveljskem nogometnem klubu ravno tako človek ne more vedeti, dokler ne trenira, če ni iz športa oziroma nima v družini, ni športne družine, od zunaj stvari izgledajo tako, ko prije človek na trening in vidi, kaj to zahteva, malce drugače in gotovo je dobro, da je malce tega obdobja prehodnega, ni nogomet za vsakega fanta, niti ne za vsako dekle, gotovo. Te selekcije, rekli ste spodaj te mlajše deklice, razpon od 2011 do 2017, tudi ko govorim recimo z vodjo vašega oziroma z vašim trenerjem, je rekel, to je velik razpon. Zavedamo se, da je to ena velika starostna skupina za nogomet, težko je pripraviti trening, povedati po domače za dekleta med 6 in 12 letom, da vse to skupaj funkcionira, tako ali tako je treba nekaj diferencirati. In iščete še kako dodatno trenersko moč, da bi spodaj malce razdelili zadeve, da bi se delalo malce drugače? Ja, hvala, ker ste to izpostavili. Ja, iščemo. Če se hoče klub razvijati po tej poti, ki smo ga začrtali tudi v prihodnjem letu, potem nujno potrebujemo še tretjo trenerko, bom temu rekel, to je naša želja. V nasprotnem primeru bomo zadovoljni seveda tudi s trenerjem. Ampak ja, več, ko imaš strokovnega kadra, ki se ukvarja z deklicami, bolj kvaliteten je razvoj. Ja, trenerje pa je v Zasavju kar težko dobiti. Tako težko dobiti, še teže pa trenerja, ki bi bil primeren za delo z mlajšimi deklicami. Zavedati se je treba, da saj tako kot sem poudaril, na prvem mestu pri manjših kategorijah ni tista tekmovalnost, ampak predvsem na to, da se otroke navduši, da se jim prikaže šport, nogomet v tisti najbolj pozitivni luči, ker slabosti športa potem slej ko prej spoznajo kasneje. Gotovo, zelo hitro pride in tudi bolj, ko se uspenjaš po tej lestvici, bolj spoznavaš tako dobre kot ti slabe stvari, ampak saj ni samo v nogometu tako. Malce še recimo o tem, rekli ste ta korona, osip ste imeli kar velik, če se ne spomnim, mislim, da skoraj 40% manj igralk ste imeli po koroni kot prej, zdaj se ta številka spet nekako dvignila oziroma še presegla pred koronsko raven. Pritok teh mladih igralk kljub pa ne samo v luči korone. Dekliški nogomet, vemo, morda tudi malce stigmatiziran, nogomet je vedno veljal kot moški šport v Evropi predvsem, ampak v zadnjih letih, desetletjih se to zelo spreminja. Vemo, kako polni so stadioni tudi na ženskih tekmah. Kako se je ženski nogomet prijel v Trbovljah, v Zasavju, ker zdaj tisti vaši rdeče, beli dresi oziroma vaša oprema je že kar, ko takole govorite, ni nekaj nenavadnega. Človek je še nekaj let nazaj pogledal, kaj dekleta pa trenirajo nogomet, imajo svoj klub, zdaj mislim, da temu že dolgo ni več tako. In me zanima, kako je s tem rekrutiranjem teh mladih deklet, je vsako leto bolje, kakšni so ti trendi in kaj pričakujete v prihodnje? Ja, drži, kot ste dejali. Mogoče so pri nekaterih starših še vedno predsodki, mogoče ima kakšen starš neke negativne izkušnje iz svoje mladosti, ko je še igral nogomet, mogoče pa takratna kultura, tudi obnašanja in na igrišču, tako in na tribunah drugačna in nekje takšen starš ne vidi svojega sončka, bombončka, bom rekel temu ljubkovalno deklico, da bo igrala v takšni sredini, ampak so potem od prvega do zadnjega vsi pozitivno
pozitivno presenečeni. Ker zavedati se je treba, da dekliški, pa tudi ženski nogomet je drugačen od moškega na številnih pogledih. Recimo, mene je zelo presenetilo, da je dekliški nogomet čisti nogomet. Torej, sodniki so včasih tudi sami presenečeni, ko so prijateljske tekme, pa tudi kakšna prvenstvena tekma, ko sodijo praktično samo avte, pa kote, nobenih prekrškov. Sploh pa ni tako imenovanih pametnih prekrškov, jaz včasih rečem umazanih prekrškov, kot je vlečenje, taktičnih vlečenje za dres. Se pravi, dekleta naredijo, če že naredijo prekršek, je običajno iz nekih splet okoliščin zaradi nesreče, ko je mogoče, ne vem, zaradi zamudi malce in tako naprej. Tako zamudi trenutek in pomotoma udari po nogi, pa še takrat sledi opravičevanje, ker zavedati se treba, da ima ženske, pa bom rekel, deklice pa sploh, mogoče malo več empatije tudi na samem igrišču od fantov. To se zelo kaže tudi pri kakšnih situacijah, ko recimo deklica zgubi žogo in mogoče zaradi njene neposredne krivde pade gol. Takrat brez izjeme vse ostale dekleta, ko vide situacijo, pridejo do nje, jo objamejo, tolažijo, ni tistega zbadanja, da je mogoče zaradi nje padel gol. Ampak to ni značilno samo za naš klub. To vidim tudi pri nasprotnicah. Praktično brez izjeme pri dekletih je res ta duh tovarištva, pripadnosti in povezanosti zelo, zelo močen. In potem, ko starši vidijo na tribunah to čisto igro, pa hkrati zelo tovariško igro, kjer je manj tega individualizma, so potem zelo prijetno presenečeni in sem zelo včasih počaščen, ko sedim in potem slišim razne opaske, pohvale te igre in to mi da konec koncev tudi dodatni elan za nadaljnje delo. Ja, meni osebno, jaz imam nogomet, jaz ga obožujem, jaz ne vem, kako bi živel brez tega. In ja, nogomet je kolektivni šport, ne, in ta individualnost sej ima tudi svoje mesto, ne, tudi znotraj kolektiva, ampak v sklopu kolektiva se mi pa zdi, da to, ko ste omenili, to čistost, se je tudi jako tendenca v nogometu, ne, da je nogomet vse bolj čist, da je igra bolj tekoča, bolj gledljiva, teh umazanih prekrškov tudi na srečo, ne, tudi pri moškem nogometu ne vidimo več, me pa tudi mene, ko gledam kakšno dekliško tekmo, ja, imate prav, je vse skupaj malce manj, pa ne bom rekel manj tekmovalno, ker tudi recimo, ko gledaš kako člansko žensko tekmo, ni prav nič manj tekmovalno od kakšne moške tekme, ne, je pa morda malce manj teh umazanih iger, privoščljivosti, bi človek rekel teh povzdignjenih glasov in tako naprej. Zanima me nekaj, ne, vi kot predsednik boste pa kar dober naslov za to, pozicija kluba v tej trboveljski, zasavski, športni, ne samo nogometni, športni krajini, se vam zdi, da skozi leta se utrjuje, pa bom rekel tudi v luči tega, ker v Trbovljah vemo, da Rudar ne sicer daleč od te tekmovalne stare slave na članskem nivoju, ampak vendarle klub z dolgo brado, ne, zelo prisoten v okolju, sicer samo moški klub. Kako je recimo iskati prostor pod soncem, pa vem, da Rudar nima deklet, vi ste na nekem svojem področju, ampak kako je iskati prostor pod nogometnim soncem v enem takšnem mestu, ki, bodimo pošteni, roko na srce, nekega hudega profesionalnega kolektivnega športa nažalost nima, treba je tu najti neko svojo nišo. Se čutite dovolj cenjene, ste že dovolj enakovreden partner, vas upoštevajo, vam pridejo naproti? Ja, so. To se lahko pohvalim. Sodelovanje z klubom Rudar Trbovlje, ki že praktično desetletja domuje na igrišču, je zelo, zelo dobro. Mi smo res majhen klub, ne samo, da smo dekliški klub, ampak smo tudi majhen in mlad klub. Delujemo od leta 2018, praktično 5 let, ampak kljub temu nas večji klub, kot je Rudar Trbovlje, ne gleda iz viška, iz tega razloga smo povsem enakovredni. Bom rekel, tudi partnerski odnosi, sodelujemo tako na uradnih, kot tudi na neformalni ravni, tako da se je tudi mogoče iz te pozicije tudi zelo najlepše zahvaljujem za odlično sodelovanje. Pa je bilo kaj porodnih krčev? Vedno se treba, ne, malce boriti za svojo pozicijo, posebej na začetku. Je bilo na začetku kaj teže? Mogoče je bilo teže. Jaz sicer sem predsednik 1 leto in odkar jaz vodim klub, je ta odnos zelo, zelo pozitiven. Ampak vedno je nek partnerski odnos pozitiven, če se oba trudita v tej smeri, in jaz imam to srečo, da moji sogovorniki na strani Rudarja so, bom rekel, ljudje, ki razumejo, da
morebitni spori ne vodijo nikamor, zato sem zelo zadovoljen, da oboji vidimo prihodnost teh dveh klubov na podoben način in na podlagi tega odlično sodelujemo. Ja, saj brez sodelovanja ne bi šlo. Mislim, da je imel Rudar lani 10 tekmovalnih selekcij. Vi imate 3 selekcije, naslednje leto načrtujete 4, od tega tudi 2, ki boste igrali uradne tekme. Z enim igriščem, brez sodelovanja, mislim, da ne bi šlo. Bi si pa vsi nogometni navdušenci v Trbovljah najbrž želeli tudi igrišče z naravno travo. Bi bilo dobro tako za dekleta kot za fante in upamo, da bomo se pa kdaj srečevali tudi na naravni podlagi, ko so ravno pri vaših selekcijah, lani, kot sva rekla, U15, naslednje leto pa malce spremembe. U17 državna liga in U13. Zdaj, že letos ste bili mladi pri U15, naslednje leto bi lahko bili konkurenčni za sam vrh, praktično z isto ekipo, ampak ta dekleta, ki bi prerasla to kategorijo, nekaj jih je, ne bi imela kje igrati. Zato, torej U17, in zanima me, kako težko je bilo sprejeti to odločitev, oziroma kdaj ste dorekli to in kaj pričakujete v prihodnji sezoni, kam ciljate, pa če ne toliko morda tekmovalno, da zdaj povete na katero mesto, ampak kaj pričakujete od naslednje sezone, ko boste pa imeli že 2 selekciji pod NZS? Ja, res je, to kot ste rekli, v bistvu klub ves čas raste, ne? Ampak ne raste samo članstvo in bom rekel ekipa, ki nekje vodi to članstvo, ampak tudi dekleta so v bistvu vsako leto starejša in normalni proces je, da se ta dekleta potem iz ene kategorije prestavlja v drugo kategorijo. Ampak tako, kot ste povedali, že letos smo bili eni najmlajših, če ne celo bo moje najmlajši v U15 in ta ista ekipa, ki je igrala za U15, bo drugo leto igrala za U17. Spet boste mladi. Tako, zakaj smo se za to odločili? Zato, ker enostavno glede na omejen nabor članic bi se morale določene igralke, če bi vztrajali pri ekipi U15, bi se morale posloviti oziroma bi samo še trenirale v klubu, ne bi bile pa del tekmovalnega pogona. In zato, kot sem povedal kakšno minuto nazaj, zelo močen ideal, ki ga zasledujemo v našem klubu, je to tovarištvo. In dejansko dekleta nastopajo vse za enega, ena za vse. Ne želite nikogar pustiti zunaj. Tako, nikogar ne želimo pustiti skupaj in mogoče bom celo uporabil izraz, se bodo kakšna mlajša dekleta žrtvovala, bom temu rekel, za celotno ekipo, zato da bojo dekleta ostala skupaj. In da vse, kljub temu, da bodo nekatere zelo, zelo mlade, da bodo tekmovale potem v ligi U17. Ampak odločitev je bila težka. Imeli smo številne pogovore v samem klubu z dekleti, z starši, definitivno starši, ampak dejansko je prevladala ta ideja, da na prvo mesto postavimo ta kolektivni duh, skupnost in dekleta verjamem, glede na to, da bodo ostala skupaj že leta in leta, govorimo o isti ekipi, da bodo kljub temu ohranila konkurenčnost. Težko bom takšen optimist, da bom rekel, da bomo ciljali na najvišja mesta, ampak neka zlata sredina, pa jaz mislim, da je kar realna prognoza za naslednje leto. Se bo nabralo nekaj zmag, ne dvomim v to, da se bo. Ravno to, ta U17 želite enkrat v bližnji prihodnosti imeti člansko ekipo. Zdaj, kar se tiče ženskega članskega nogometa, prav tako je ena liga, ampak je zanimivo, ker ženski nogomet se kar precej podpira tudi strani UEFA in FIFA, nekaj sredstev se prikotali tudi do ženskih klubov. In stvar je kar precej podprta, recimo tudi televizijski prenosi obstajajo, tekme ženske lige se da dokaj lahko pogledati na spletu, na televizijah. Članska ekipa, morda tudi ta U17 zadeva zasledovanje tega cilja, da dekleta nekako lezejo po tej starostni prebidi. Imate namen imeti člansko ekipo? Ja, imamo, ker konec koncev je to naraven proces. Ker zavedati se treba, pri dekletih je zadnja, bom rekel, ta mladinska liga je U17. U19 pa U21 ne obstaja. In dekleta, ki bojo stara 17 let, potem lahko igrajo samo še za člansko ekipo. Tako da, če bodo vztrajala v tem nogometu, v klubskem nogometu, potem je to edini način, da čez nekaj let Dekliški nogometni klub Trbovlje dobi tudi prvo, bom rekel, člansko ekipo, pa zaradi spleta okoliščin bo to kar takoj v prvi ligi,
Ne? Zato, ker število ekip je omejeno, ni jih toliko, da bi lahko Nogometna zveza Slovenije oblikovala 2 ligi. Že letos, ne, pri U15 je bilo 13 ekip, pri U17 je bilo, mislim, 9 ekip, če se ne motim. Članskih ekip pa tudi ni prav dosti. Mislim, da jih je 8 oziroma 9, pa ena ekipa je izstopila med prvenstvom, ampak ja. Se pa zadeva malce širi, ne? Ja, širi se. Jaz verjamem, da ko bomo pogledali čez 10-20 let situacijo nazaj, bomo rekli, no, tukaj smo orali ledino, ne? Smo bili pionirji na tem področju, ampak trenutno smo v tem obdobju, da moramo zadeve peljati naprej in glede na to, da se sami izpostavili, tudi ne nazadnje, ne samo Nogometna zveza Slovenije, tudi UEFA zelo promovira, bom rekel, kar ženski nogomet in tudi v Sloveniji smo deležni kar nekih tako imenovanih pozitivnih diskriminacij, ne, kjer se tudi s finančnimi sredstvi in tudi sicer v ospredje postavlja ženski nogomet in se na najrazličnejše načine spodbuja, da bi se razvijal še naprej. Ja, sej ženski nogomet splošno, ne, v zadnjih letih dobiva na prepoznavnosti, tudi recimo evropska prvenstva, recimo, ko so v nogometnih državah, kot je Anglija in tako naprej, so stadioni kar precej polni. Tudi recimo vemo v španski ligi Barcelona, ne, ampak to je pač neka kultura kluba, se kar močno spremlja. Kar se tiče pa ženskega nogometa pri nas, oziroma bom pa samo dal eno stočnico. No. Recimo moških nogometnih ekip, članskih, v Sloveniji je približno 240. Ženskih sva rekla, koliko jih je, manj kot ducat, ne. Pri rokometu moških košarkarskih ekip mislim, da je okrog 60, pa je ženskih 8, ampak jih samo približno polovica igra pod okriljem KZS. Pri moških rokometnih mislim, da je članskih ekip malce manj kot 40, ženskih je pa približno 15. Tako da mislim, da ko bo ženski nogomet prišel na to raven, da bo relativno isto klubov, recimo na moški, ženski strani, mislim, da bo v Sloveniji kar nekaj ducatov ženskih nogometnih klubov. In vi, ki ste bolj vpeti, mi povejte, je možnost, ne, da recimo vsaj ena regija dobi nek močan ženski klub, da bo imel še okrog morda kakšne manjše klube, ki bodo imeli mlajše selekcije. Gotovo poznate predsednike drugih klubov, drugih okolij, starše drugih deklet, ne, ki imajo rade nogomet. Kakšne so te možnosti, kje se lahko še kaj takega zgodi in čez koliko let bomo imeli recimo drugo člansko žensko nogometno ligo? Ja, o teh zadevah sem se pogovarjal tudi z kolegi na zvezah, z drugimi trenerji in ja, nastavki so zelo pozitivni. Kje se to vidi? To se vidi pri zelo velikem prilivu teh deklic, ki so trenutno stare, ne vem, 7, 8, 9 let. Tako. Tam je močno zaledje. Ne? Ampak to je v bistvu neke vrste obrnjena piramida. Ne? Bolj, ko gremo k starejšim dekletom, manj jih je, manjša je selekcija, ampak jaz mislim, da masa bo naredila svoje. Ne? Trenutno je teh selekcij, teh mlajših deklic, ki so šele začele nadobudno brcati žogo po igrišču, jaz verjamem, da če bo podoben osip, kot je bil v preteklih letih, se pravi, da bi bil podoben trend, potem bo kljub temu v teh starejših selekcijah, govorimo v 17, pa kasneje pri članicah, še vedno takšna kvantiteta, da bo lahko zagotavljala večje število samih, ne samo igralk, ampak tudi klubov. In jaz mislim, da bom rekel, tista situacija, ki bi prispevala k še boljši tekmovalnosti, sami pa vemo, da ne samo v športu, tudi v življenju, tekmovalnost nas vse dela boljše. In ta tekmovalnost bo dosežena takrat, ko bo v ženskih ligah nastala tudi 2 nivoja, torej prva pa druga liga in ko bo to rivalstvo, ne, da prideš v višjo ligo ali pa da ne izpadeš iz prve lige. To je zelo, zelo močan motivator, ki trenutno manjka v ženskem nogometu. To vodi naprej, ne, daje neko zanimivost, ne. Ampak ja, zakaj pa ne, že kmalu članska ekipa, ne. Rudar Trbovlje je bil 3-krat republiški slovenski prvak, enkrat osvojil pokal Slovenije, enkrat zimski pokal. Zakaj pa ne bi Trbovlje enkrat pripeljali tudi državnega naslova v ženskem nogometu? Trbovlje so bile v preteklosti vajene nogometnih uspehov, zakaj ne bi bilo tako tudi v prihodnje. Stojan Glavač, se vam zahvaljujem za en pogovor o vašem klubu. Prav je, da se pove, da delate, da rastete, vas bomo spremljali gotovo tudi v prihodnji sezoni. Za danes pa še enkrat hvala in vse dobro. Ja, hvala tudi vam. Tako, to je bil pogovorni del današnjega skoka, kratke reklame, nato pa sledijo naše športne novičke, tako da daljinca pustite pri miru.